Učiteljski poklic bi lahko imel v Sloveniji višji, večji ugled. Te vrednote človeštva tako hitro upadajo in to se na otrocih pozna. Naprimer, ko sem jaz hodila v osnovno šolo, je bil učitelj veliko bolj spoštovan. Mogoče smo se ga nekako bali, a ne? Zdaj pa tega strahu ni. Pač nekako otroci to ne zaznavajo kot neko avtoriteto. Zletijo besede, a ne, dost grobe. Odgovarjajo, grde besede ti lahko kdaj tudi rečejo. Pa starši se vmešavajo. Se zdi učencem, da to znanje, ki jim ga da učitelj, lahko pridobijo tudi kje drugje, ne samo v šoli. In da se jim mogoče občasno zdi šola brezvezna. So vedno manj radovedni, kar je žal. Generalno gledano, še vedno otroci imajo neko spoštovanje do učitelja.